Pozdravljeni prijatelji Music Maxa, moje ime je Dominik in če vas zanima, kako zveni kitara, pri kateri je kakovost in cena v odličnem sožitju, ste na pravem mestu. Cort G290 FAT. Zakaj FAT smo že malo slišali, kar se tiče zvoka, več o tem pa bom povedal tudi kasneje. Če začnemo na vrhu kitare pri headstocku, gre za klasičen dizajn Cortove G serije, ukrepljen z najvišjo serijo uglaševalcev, ki so v bistvu Cortovi in so locking, kar pomeni, da je menjava strun in tonančno drža uglasitve na kitari odlična. Sam vrat je iz ptičjega javorja, vzorci so prečudoviti in kar se meni zdi najbolj lepo pri teh kitarah je v bistvu, da nobena ne bo imela istih vzorcev po vratu. Sama konstrukcija vrata je precej moderna, finiš je satenast, kar pomeni, da je odličen za vse nas, ki švicamo v roke. Zelo lepo se poda. Kar se tiče fretboarda, gre tudi za ptičji javor, isto kot celoten vrat. Potem pridemo v bistvu do magnetov. In zakaj se kitara imenuje FAT? Ker v resnici ni FAT. Magneti sami so FAT, v bistvu gre za konstrukcijo Cortovih magnetov, ki je zelo moderna in omogoča zelo raznoliko paleto zvokov. Kar se tiče same pozicije tega petpozicijskega stikala, omogoča, da dobimo pri prvi poziciji, ki je na moji čisto desni strani, humbucker sound iz bridge magneta. Ko pomaknemo na pozicijo 2, dobimo zunanja dva single-coila, kar pomeni, lahko dobimo strat zvok. Ko smo na sredini, imamo oba dva humbuckerja. Naslednja pozicija potem sta notranja dva single-coila. Spet bom rekel nek podoben strat zvok. In zadnja pozicija v bistvu nek magnet, zelo topel, FAT zvok. Če gremo naprej, master volume, master tom, kar pomeni, da ti dve kontroli vplivata na oba dva magneta. Bridge je two-point tremolo bridge, v bistvu, ki se zelo lepo poda k tej moderni kitari in kitara ostane uglašena. Jesen trup z sprednjo stranico iz flamed maple topa oziroma javorja. Vsi ti lesovi, ki sem jih povedal in hardware, ki ga nosi kitara, najdemo ponavadi na prestižnih kitarah, ki stanejo dvakrat ali celo trikrat in več kot pa tale kitara, kar je zelo super in mislim, da je tukaj Cort naredil odlično nalogo. Zdaj bomo pa še preverili malo bolj trše zvoke te kitare. Če vam je bila ta kitara všeč, imate kakršnokoli vprašanje ali bi jo želeli preizkusiti, www.musicmax.si, tam nas najdete, lahko nas pokličete, pišete mail. Najbolje pa je, da se oglasite v eni od naših poslovalnic in sami preizkusite to kitaro, ker menim, da je za to ceno prestiž najboljši pridevnik.